samo. Brat, bratu, brat, bratu, bratu, brat. Mišnica, opeka, vrata, auto, radio, kravata, 90 leti soma, ustopanca Milan Roma. Nekdo bi kupil vse to. To zavarovanje, kasko, slika, original, Picasso, peč, kodine, kinta, pete, diploma od fakultete. Nekdo prodal bi vse to. Tisti, ki prodaja zna, to lahko proda samo brat, bratu, brat, bratu, bratu, brat. Jah, noge mu še kar naprej nagajajo, ne? Tako da, nič ni boljše. Pa smo lepo rekel, naj se ne prijavlja na oni maraton ljubljanski. Glavne, na sejo svete četrtne skupnosti ne bo šel, ne? Ti greš, ne? Oh no, me not goes, brother. Jaz imam zmenek za ono lušno kelnerco, ki sem jo zadnji spoznal v pizzeriji na Rakovi Jelši. Opa, bato, ne me baset, kaj si pa na tveza? Ti, zadnji sem prečital v enem časopisu, da ženske blazno privlačijo moški, ki so na vplivnih položajih. Ti sem pa rekel, da sem evropski poslanec. Ti je bilo? Surli. Ko te mora imeti pamet, če bolj plošča tako ove pice, kaj jih streže. Jo, da pazi ti malo na besede. Kaj te imaš to? A ja, je to, ne, glede na to, da bojo danes imeli krajani glavno besedo, sem pol naredil pač spisek pomembnih vprašanj, ne. A ja, naprimer, zakaj lifti v našem bloku ne delajo? To je malo bolj pomembne zadeve, pa že ne. Mislim, gledaj, ja, kriminal se je toliko razpasel v zadnjem cajtu tu okoli, policije ni od nikjer, ne od daleč, ne od blizu, pa me pač zanima, kaki so razlogi za to, ne. Kaki so razlogi? Ja. Zato, ker jih naši lokalci not ne spustijo. To so pa samo neboloze. Ne, niso neboloze, ne, spomni se prejšnji mesec, ko je oni policaj prinesel onega zgubljenega psička. Ja. Kaj, naši so vaške straži organizirali. To se samo izgovori, razumeš me, jaz bom pač zahteval, da malo več patrulj prije. Patrulj, ti mi je znal patrulj. Da ne bi slučajno velik patrulj. Ja, dobro, te pa bris sem pogledat, pa živijo spise kriminalnih dejanj. No, Mm. 6. maj, dede jo vkradli voziček izpred marketa. Ja, si pa najdu zgodbo. Ja, kaj, pač edini primer, kaj sem se ga spomnil. A vsaj 2000 boljših zgodb je v totem našem Lego firtla, ti pa najdeš toto z vozičkom na kolesih. Ja, pa se pa vem, da je milijon drugih zgodb. Sam kaj te najče, ne vem točnega kraja, dogodka, pa časa, pa ne moram jaz nič to povedati. Ne? Njih zanimajo neka konkretna dejstva, ne pa neke činče. Ja, pa kaj te ne poveš polovne zgodbe z Bredo Sraka? Kaj pa se je zgodilo z Bredo Sraka? Kaj se je zgodilo? Zadnjič, ko je šla zvečer domov, jo en spolno napadlo. Kaj je bilo? Je pa ga je prijavila? A seveda, danes zjutraj sem jo srečal, ko je šla s policije. Ja, ne vidiš. Vse je končno, ko nekaj dele, razumeš, da si... Ček se malo v petek, si rekel, ne? Ja. In kaj pa je pol komaj v sredo šla prijaviti? Ja, zato ker je obljubo, da je bo do srede plačo. Pa je ni. Kje pa Binči? Ven je šel. Ti, kako je pa z dedjem? Sem slišal, da ga neki noga šraufa. Veš kaj, po mojem ima to vnetje sklepov pa mišic. Ja, ne mi govor, tako se je tudi z mojo babico začel. A si ti poznal mojo babico, Lojze? V bistvu sem jo sem na pogrebu srečal. Zdaj se pa spomnim, ti si tudi bil na pogrebu. Je bilo lušeno, ne, Lojze? Blisk? Zakaj ti mene kličeš, Lojze? Jaz nisem Lojze, jaz sem Branko. Že jaz pa mislim, da si Lojze. Ne, Branko sem. Jaz prepričam. 100%. Sem šel gledat in v pasoš, in v osebno, pa v rojstni list. Jaz sem Branko. No, zakaj te pa pol kličejo, Lojze? Samo na mene kliče Lojze. Se me samo ti kličeš, Lojze. Doben drug me tak ne kliče. Jaz sem Branko. Mislim, pa po mojem je zato kličejo Branko, ker mi je ime Branko, ne?
Mislim, ok, tu v Ljubljani mi še kličejo Brane, ampak jaz sem Branko. Pa se bom pa moral navaditi, da te kličem Branko. Kaj ti boliš, Brane ali Branko? Pa sem, da ni Lojze, no. Branko. Blisk sem jaz. Dačo, a mu mi kaj začeli s to sejo, no, kam mi da z Lojzetom ne morava tle do jutra čakati. Branko. Kaj? Branko. Kaj, Branko? Branko! Ti, Branko. Dačo, a bomo mi kaj začeli s to sejo, kam mi da z Brankotom ne morava čakati tle do jutra? Sejo ne morem začeti, dokler ni prisoten podpredsednik. Tako piše v našem statutu. Kdaj pa pride? To se zna pa za vlečiti sinko. Pred 14 dnevi je umrl. Kaj smo pa potem sklicati to sejo? Jaz sem upal, če bi se nakapljal kaj več ali ne, da bi med njimi izbrali podpredsednika. Ti rabeš podpredsednika, ne? Pa jaz z vsem veseljem predlagam Brankota. V redu. Doj za. Doj proti. Dva za, jeden proti. Kandidat sprejet z dvotretinsko večino. Pa jaz nisem hotel biti podpredsednik. Jaz sem pomislil, da tebe veselijo te politične zadevščine. Vse me zanimajo, samo te funkcije pa tudi ne morem sprejeti. Pa je imel pa Binčič izprav. Kaj pa je rekel? Rekel je, da si nezrel in da ne znaš sprejeti odgovornosti. To je rekel. Bačo, kam naj se sedem? Ker sem nezraven ne zazet. Sporočam, da se je sej začela. Prva točka je moj odstop. Kdo je za? Kdo je proti? Dva za, nihče proti. Druga točka dnevnega reda, imenovanje predsednika. Imenujem te za predsednika. Kdo je za? Kdo je proti? Dva za, nihče proti. Kandidat sprejet z dvotretinsko večino. Čestitam, sinko. Bliska greva k medot. Z veseljem sem za enega rosenga. Halo, kaj pa seja? Neč končeja. Sej nimaš podpredsednika. Seja je končana. Ti to je pa dober povedal, ne? Skor tako, kaj cukjati. Si ga vanta še nekaj. Naraven talent. Ajde, živ, Lojze! Lojze, živ. Viš, kaj še? Lojze, ma bi nojš. Ja, čak. Pomaranče, dajmo, 3 dobite za 40 centov, take akcije še ni bilo v Sloveniji. Če eno ožameš, imate C vitamina dovolj za celo leto, dajmo, prosim. Sveže, direktno iz Španije, iz Neapla, lepo prosim, izvolite. A so sveže? Sveže, gospodje, ja. So sveže, joj, tote so še danes jutri na kastanjete špilale. Ja, več ne mislim, koliko, 3? 3, evo, eno vam dam še za stojn. Dajte, 30 centov, izvolite. Pa je pa, svidenje srčece, adio. Pomaranče, sve... Kje te ti hodiš? Kje ki hodim? Vse sem ti povedal, kje sem na magistratu, sem mogel biti, ne? A ja si mi povedal? Aha, ja, seveda, prosti, ker sem pozabil. Sem preveč obremenjen tu, da z delom, da razmišljam, kako bomo dobili malo dobička. Ni problema. Evo, prokleti, mulo, molim. Pa je dej to.
Ti seš pomogu se odločiti, dragi bratec. Kaj boš naredil, veš? Ali boš predsednik četrte skupnosti, ali pa boš prodajal tudi na štantul? Če sem ti povedal, sem mogel iti danes na magistrat do gospodične Majcen. Do te je to gospodično Majcen? Ono je glavno pri odboru za stanovansko politiko mestnega sveta. Ono je na pomembnem položaju, razumeš? Aha. Ja, mislim, in če me občutek ne vara, in meni se zdi, da me ne vara, ne? Pa se mi zdi, da sem kar nekaj vtis naredil na njo. Ja, seveda, ja, ja, tak zrihta, te obleki. Ja, to, ne. Ja, ja. Ne, pa ona je inteligentna ženska. Je? Ja, ja. Pa tako se mi zdi, da sem se kar poštekala. Ja, sta se poštekala, ne? Ja, ja, seveda. Ja, se veš, kak pravijo, ne? Ne. Nasprotja se privlačijo. Te pospravi tudi gajbe tu, rajši. Kaj? Gajbe pospravi, sem te rekel. Kaj si nor? Kaj bo te izgledalo? Čekaj malo, jaz sem predsednik četrtne skupnosti, razumeš? Mislim, jaz je tu hodil z nekimi gajbicami okoli, pa jaz sem zdaj nekdo, razumeš? Jaz sem ono skorpica šeta to okoli, daj no. Pa bi ti rad video plačal jutri? Kam pa naj dam? Ne, ja bi, ne. Dedo, kaj ti višiš tu? Prišel sem malo nekaj nabaviti za večerjo. Ja? Kaj pa bo? Aj, špajs bo za večerjo, Branko, samo za tebe. Super. Kak so pa kaj noge? A, še zmeraj bolijo. Bolijo, ne? Sem ti rekel, da mu gre vedno na slabše. Ja, ej, sve če hočeš, te lahko jaz pol perem s kombijom domov. Hvala, Branko, bom mi probo iti kar peš. Se vidimo. Dobre, zvedo, se vidimo do vaja. Adio. Kaj imate, mango? Ne, ima sem revno. Ne, gospa, nimam mango, imam pa pomaranče z okusom po mango. Ote? Z njo smo se potem dogovorili, da bomo imeli tak rejevni odbor skupaj, ne? Ja, pa naj najprej lifte popravijo v našem bloku. Ja, pa to itak spada zraven, se to je tako tako jasno, ne? Lega, ako ni jajc po spravu, no... Bine? Kaj je? Bine? Deda! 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 Hej, deda! Zbudi se, deda! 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 Kaj z njim? Kaj te ja zem, kaj z njim? Dina, da je šnups. Šnups, ja, šnups. Ne, ne, ni se ga dotaknil. Ne, ni smisla to, da njemu daj en kozarček. Jo, kaj misliš, da mu je treba dati umetno dihanje? Tako hudo pa spet ni, Branko. Kako je bilo, deda? Gledal sem en film. Slovenski, teba nisem čul, kaj se je menijo, pa sem hotel dati bolj na glas, teba daljinec ni prijel. Pa sem pa vstal, da bi baterije zamenjal. In kaj se je zgodilo? Ne vem, kaj se je zgodilo, nisem gledal do konca. Ne, oni mislijo, kaj se je staro zgodilo. A ja, zavrtelo se mi je, pa sem skupado. Branko, noge me ne držijo več, to te štenge me bojo še ubile. Daj, deda, daj, stani, daj malo, poj slo not, Brankec. Poj, dedek, poj, počasi, počasi, pazi. Ja, Drži ga. Ja se, idi, pohriči doktora. Ne, ni treba, ki za zdravnika, za se ni tako hudo, bo minilo, bo šlo. Pa daj, boj, tiho, no, kaj se ti mešaš? Mate si težke, kaj ste jedo? Počasi, počasi, deda. Halo, zdravo, ja, dobro večer, rad bi nujno govoril s doktor Bergenem. Ja, urgentno je. Ja, dobro večer, doktor. Jaz vas kličem zaradi detka. Nujno je, ja. Ja, Bobek, pa stanujemo pa na... A, se spomnite, okej. Okay. Kaj če je uplahnilo? Ne, jaz tega nisem imel. Ja, ne. To, z nekom ste me zamenjali. Kaj zdaj pride? Ja, kaj bi vi lahko čim hitreje prišli, prosim, ker... Na večerjo grem. Pa se te lahko tu večerja? Ja, gospod doktor, vi lahko res tu večerjate, ker mi imamo čisto dovolj, pa lahko moj aješ, pa jaz pa je. Zdaj sem to. Dobro večer, doktor Bobek Bine tu. Ja, mi je dva se nema poznama, ampak imamo pa eno skupno znanko, vete? Sliši na ime Breda Sraka. Pa vašo ženo tudi zelo dobro poznam. Vsaki dan jo srečam na tržnici, pa malo prkramljam z njo, vete? Prav. Je že na poti.
poskrbita, prosim, da bo čim več spal in da bo čim več na svežem zraku. Lahko bi ga dali na balkon spat. Sveži zrak, sveži zrak. Jaz si mogoče pozabil, da živimo med betonom in je edini kisik, ki ga dobiva ogljikov dioksid. Edini stik, ki ga ima on s kisikom, so tiste oddaje o naravi. No, glede problemov z onesnaževanjem pa nimam, ki dosti pomagata, ne? Ne, ne, seveda ne, oprostite, pardon, ne, ne. Kak pa kaj z njegovimi nogami? A, ne skrbeti, noge ima pa kot nurejo. To je trkalni konj, veš? Bo moj gospod doktor mislil baletnika. Ne, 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 konja sem mislil. Kak pa je z detkom? Ja, izčrpanje. Prid peš v 12. nadstropje, to je težko tudi za mladega človeka, kaj šele za nekoga v njegovih letih. Veste, kaj bi mu res pomagal? Stanovanje v pritličju. A ste mogoče videli tiste nove vrstne hiše, ki jih je zgradila mestna občina? Ja, krasne so, ja. Kaj, 4 sobe, pa park, pa vrt, zunaj, pa sem kaj, kuk sem jaz seznanjen situacijo, je edino, da prideš zraven, da imaš 9 otrok, ali pa da je poprečni mesečni dohodek na družinskega člana 12,5 evra. Če mislite, da bo lahko kaj pomagal, bom na mestno občino naslovil priporočilo, v katerem bom natančno opisal, zakaj sem mnenja, da se morate preseliti. Ja, to ste že leta 85 naredil za našo mamo, pa so nas sem preselili. Grem jaz jajce dati v hladilnik. Veste, kaj bi mogoče lahko pretehtalo pri dodelitvi neprofitnega stanovanja? Podpora našega sveta četrtne skupnosti oziroma njegovega predsednika. Kdo pa je zdaj tam te glavam? Jaz. To mi delaj, Brankec, to mi delaj. Kaj? Nič, nič. Ne moreš spati, ne? Pa malo sediš, pa razmišljaš. Ne. Samo sedim. Ne, malo sadje sem mu prinesel. Grozdje? Ne, pomaranče. Pomaranče, pomaranče. Tam se stal, pa nisem vedel, kaj ne kupim. Se veš, koliko je sadje bilo? Se mu jaz tudi hočem dobro. Ja, daj, nehaj, lepo te prosim, samo nehaj mi o tem govoriti. Veš, samo nehaj. Deda, na malo pomarančice, na malo sladkega posrka je to, deda, izvoli. Ne vem, res ne vem, kako lahko nariš kaj takega. In to nekomu iz ožje družine. Branko, res te ne razumem. Kaj mi ne razumeš? Gospodično majicom pa znam, ko me 2 dni ne morem krediti pa ignjaviti za stanovanje, ali lahko? Sploh mi ne govori, ti pravim. Nočem čuti o tem, o tudi tvoje majcenovi pa njeni majceni glavici. Za deda je me skrbiti, je jasno. Poglej ga tu. Možgani so mu odpovedali že pred leti. Zdaj pa še noge. Ostal mu je še samo srednji del. Če ga peljamo v Međugorje? Kaj Međugorje, kaj Međugorje? Sve te veš, da ne mara morja. V Međugorje v Bosni. Nekaj v Bosni, Međugorje, tam ga bo kap od jugo nostalgije. Si še tu, Binči? Ja, tu sem, deda, tu sem, poleg tebe, ne skrbi. Le, Brankec je prišel. Pomaranče ti je prinesel, veš? Ti bo dal tja, zraven onih 3000, ko je bilo. Hvala, Branko, ti si znal zmere razveseliti svojega starega dedeka. Da, idi, idi prosim z roko pod poštar, Branko. Ja, veš tam. Zakaj pa? Tam je nekaj, kaj je meni zapustil moj dedek. Kaj pa je to? Dedekova škatlica za cigaretlne. Pri sebi jo je nosil celo prvo svetovno vojno. To je zgodovina, Branko. To ni tako, če bi ne prodaja tiste ovratnike za napihniti turistom. Kako je ta odrtince? To pa je cela zgodba, Branko. Zamisli si noč. Črna noč, tema ko v rogu. Dedek na straži, čisto sam. Globoko noter v hribih. Naenkrat pa. Ostro strelec. Metek se je odločil iti direktno v dedekovo srce. Ampak tam je bila to ta škatlica, ki je prestregla smrtonosno kroglo. To mu je rešilo življenje? Ja, skoraj. Vidiš,
metek se je odbil od škatlice, pa gor v nos in psiu, me razstrelil možgane. Rad bi, da imaš to škatlico zdaj ti, Branko. Kaj? Babica je vedno pravila, da prinaša srečo. Prinaša srečo, dedeče, pa se je odbilo, pa mu možgane razstrelilo. No, lahko bi se odbila navzdol, ne? Pa bi mu uničila celo življenje. Imej to škatlico vedno pri sebi, Branko, da ušlo v nekaj, kaj te bo spominjalo na mene. Pa daj, deda, no, kaj govoriš? Le nehaj, nehaj. Ne skrbi, deda, veš, bom že jaz poskrbel, da si bo zapomnil to, kaj ti je naredil. Pusti ga, Bine, naj naredi, kak misli, da je najboljše. Mogoče pa niti ne bi bilo lepo mi živeti v pretličju. Vedno sem rad bil neki gor bolj v luftu. Ampak kaki... Mali vrtek bi pa bilo fajn met, ne? Pa bi lahko posadil korenček, pa peteršilček, pa solatiko. Nikdar nisem imel svojega vrteka. Ampak tistega, kar nikdar nisi imel, tistega tudi pogrešati ne moreš, ne, Binči? Ja, tak te to je, kaj češ zdaj, deda? Ja, kam te greš ti? Gospodični majcem grem telefonirati zaradi novega stanovanja. Eto, Brankec, to, bravo, hvala ti, Branko, je res. Ej, zdaj si spet član familije. Hvala ti, ej, res. Bi ne. Ja, deda, ja. Jaz bi rad bil kremirani. Se boš, deda, se boš. Samo ne danes, veš, ker je še zaprto. Brat, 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 brat. Branko, pa daj pospravi to malo, ej, ona baba iz mestne uprave bo vsak caj tu. Lej tu. Dovolj, ti predstavim gospodična Majcen. Very, very nice to reach you, miss, ne? Če se ne motim. Izvolite, prosim, izvolite, sedite se. Ja. Kaj vam lahko kaj ponudim? Mogoče kavo, čaj, pino kolado? Ne, hvala. Lepo od vas, gospod Babek. Of course, of course. Ne. Vi mi kar Albin mi rečete. Albin. Ja, ravno kar sem obiskala vašega dedka. Zelo krasen človek. Mi je prepovedoval, kako se je njegov dedek boril na soški fronti. Aha, ja, ja. A je vam tudi rekel, da je bil med vojno reporter za TV Slovenijo? Ne. Povejte mi, gospodična Majcen, kaj ste si že od nekdaj želeli delati na mestni upravi? Kar Katarina mi rečete. Katarina? Katarina? Ja. Pa ne morem verjeti, no, pa vete, da je meni Katarina že od nekdaj... Najbolj všeč to ime, mislim, za žensko. Hvala. A veste, ko sem končala šolo, sem se najprej hotela ukvarjati s koreografijo. Ne. Ja. Pa nekako na ključje. Pa veste, da jaz tudi, sem že od nekdaj imel rad tote, sem se zanimal za pisave. Koreografija, Bine, to je ples, pa plesna znanja. A ja, to tako, rejo. A ja, ja, ne, ne, ono. Aha, torej, radi plešete? Ja, ja, dve leti sem se celo šolala za baletko. Pa ne mi reči, pa vete, da jaz tudi. Res? Ja. Jaz sem hodila na srednjo baletno, klasični balet. No, Bine pa je plesal folkloro. Joj, Brankec naš, Brankec, joj. Onako, bi šel ti malo v kuhno, mogoče za par minut, pa vtakno svojo glavo noter v mikser. Da, idite, ja, no. Se pravi, Katarina, to pomeni, da imate vi mogoče radi balet? Ja, ja, zelo rada imam balet. Veste, da jaz tudi. Ja? Res, res, predvsem najbolj mi je všeč oni Nurejev. Nurejev? Ne? Ja. Meni se zdi zvrstno on, mislim, ja. za Rusa. Fenomenalen. Ja, jaz sem njegov veliki fen, veste. Fen od Nurejev. Ja, ja. Zravno razmišljal zdaj, ko pride vsem gostovati k nam, ne, če bi zrihto par kart. Rudolf Nurejev je umrl leta 93. Ja, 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 to... Ja, joj, najbrž gre za njegovega sina, ne? Rudolf Nurejev ni imel otrok.
Ne, ne, a sve njo, ni ne otrok, ne, ne, to se se zdaj nekaj, ne, kaj mi je danes, joj. Ne, prosim, mislim onega drugega, onega... Barišnikov? Ja, ja, barišni čovječ. Nije ga, smislo, ja, nije. Ja, to je to. Jaz mislim, da sem dobila vse podatke, ki sem jih potrebovala. Ja. Ja, kaj potem, čisto tak, da vprašam, mogoče lahko kaj poveste, kdaj bomo zvedli za vlogo, pa če pa ne, ja? Ja, Brane, vam bom kar zdaj povedala. Ravno, ker sem podpisala vašo vlogo. Ne, ne me pase. Zdaj te rekli, da smo mi, da smo dobili stanovanje? Ja, ja. Čestitam. No. Hvala. Čestitam, ja. Ja. Tukaj imam najemno pogodbo in še nekaj stvari bom uredila na občini, nekaj papirjev. Kaj pa ni potrebno nič, da bi še kakšne dokumente zraven, še kak dokument preveriti sploh? Pa ne, veš, da pa se te Katarina ve, kak je treba s tem, ne? Jaz pa me ve, kaj ne rečem. Kaj, zahvali se, no, mladi dami. Ne, ni se treba zahvaliti, zato ker sem prav z veseljem pomagala. Res, ker se veliko ljudi se poteguje za stolček v mestnem svetu samo zaradi lastne koristi, ampak Brane je drugačen. Ne, res, njemu res ni vse. Ne, res ne, njemu ni vseeno, ne, on je pravi zaklad, on. Ja, upam, da boste zadovoljni s svojim novim domom, Brane, mi da se vidiva na naslednji seji sveta. Ja, absolutno. Pa daj, bote se eno pomarančo vzeli, prosim, nekaj za zaklad. Hvala. Ja, pa ne vem, kak bom detku to povedal, to je, inač, daj, da vas jaz pol... Ne, bom jaz pospremil, Katarino, čak, pardon, daj, primi to, pa za nožke spil tega, pazi. Izvolite, prosim, lepo. Kar izvolite, tu, ja. V vašem primeru sem se držala mečken bolj liberalne interpretacije naših... Oh, ja. Hvala, naših pravil. Ja, ima, res ne vem, kako naj se vam zahvalim za vse to, mislim, res. Jesus Christus, se bi vas lahko povabil na eno pijačo, vam da malo proslavima, to ti srečen dogodek, ne? Ja, hvala. Tuk imam še dela s papirjem, moram vašo prošnjo dokončati in... Ajado, te pa grej drugič, ne, Katarina? Ja, vas bom kar prijela za besedo. Ja, kar primite me, ja. Ja, izvolite, ja. Lahko noč? Ne, lahko noč, Katarina. Good morning. Si videl, kako moč imajo predsedniki? Moč predsedniki, če se jaz ne bi tako lepo zmenil z njo, ne bi bilo nič iz tega. Ti zmenil z njo, da je lepo, te prosim, koreografija, ja, to me je pisava, me je nekde zanimala. Ja, daj ne, piskaj, picek, mali. A ga imamo, Bine? Deda, seveda ga imamo, pa ne samo deda, da ga imamo. Drugi teden se že selimo, deda. Pričemo! Še on tete sadil, prijatne povabil, še sam ga bom pil. Teda, boš eno pivo? Daj. Ale, stari, kak je pa kaj počutje? Zmeraj boljše, počutim se ko ribo v vodi. Fajn, ribica. Ker pred 5 minutami že nisi mogel niti s prsti na nogi migati, zdaj pa mi to plešeš, kot da greš na zvezde plešejo. Da se me prav otegnil. Vi ste me prav nategnili, da vaj nisi sram. Ne za meni, še gospodično Majcen, še doktor Bergera. Pa daj, Branke, slepo te prosim, no pa glezirajom, ti nisva mogla povedati zato, ker... Kak ti naj to lepo povem, no? Zato, ker si ti tak načeln. Ja, preveč. Branko, kak pa misliš, da bi nam sicer ratalo? A vidiš, na ta način pa nam je le uspelo, da smo dobili lepi novi domek. Z malo vrteka, z garažico, pa brez štenk, Branko. Deda, sploh ne gre za to. Okej, štenke so mogoče malo prehude za tebe, ne? No, vič. Dobro, ajde, pa to, da... Pa to, da lifti ne delajo, tudi ne može biti za lihti kriv. Ali pa Bine. Pa nisi liftov, ničo.
Pa ne moreš iti liftom, nič. Pa kaj si ti blesel, prokleti primitivec, butasti, pa to jaz ne morem verjeti. Pa s kom jaz tu živim, mislim, to je en debeli, drugi stari, oba neumna, Jezus Kristus. Da, no, majmunček mali, pa ne se sekiraj, no. Glej, novo hišico boš dobo. Pa pusti ga, ko se bo pomiril. Ja se grem zdaj zrihtat, bomo malo prostavili pri Nedotu. Dobro. Deda časti, kaj ni vsaki dan. Oprostite. Kaj ste kaj pozabili, Katarina? Zvonc vam ne dela, pa sem trkala, pa me verjetno niste slišali. Ja, sem pomislila, vi ste verjetno hoteli proslaviti selitev v novi dom, ne? In glede na to, da mora Branko stati doma pri dedku, vi nimate s kom iti ven. Pa sem prišla nazaj, če vaše povabilo še velja. Seveda še velja, bilo še velja, seveda. Ja. Samo malo se grem zrihtat, takoj bom nazaj. Ja, pa jaz ne smem preveč spiti, mi gre zelo hiter v glavo. A ja, tem pa celi večer gledal v to vašo glavico. Joj, vete kaj, šla bomo na par točenih, ja. Pol pa vas peljem po diskoteki na malo kebaba. Ja, pa ne smem predolgo ostati. Ne, kaj pa ne, ne, ah, do treh vas bom že spravil domu. Takoj bom nazaj. Lipčak bom kupil, bom trte sadil, prijatelje do večer bom vabil. Malo mu je že boljše, pa... Ja, vidim, ja. Na tla se vrži, vidim. Kaj? Na tla se vrži. Ne, ni treba, gospod. Si boste še zares kaj poškodovali. To vas ni sram. Da vas ni sram vseh treh. Brane, jaz sem vam verjela. Se sem jaz tudi. Ja? Predvidevam, da boste odstopili z položaja predsednika sveta, ne? Ja, jutri zjutraj. Ja, veste, kaj bom pa jaz naredila prvo stvar jutri zjutraj? Vsem vam trem še eno uslugo. Prihranila vam bom trud, ki bi ga morali uložiti v selitev. Pomaranče pa kar obdržite. Pa lahko... Samo greh zdaj v odprit. Se ne bomo selili zdaj. Zdaj se ne bomo selili zdaj. Zdaj se ne bomo selili zdaj. Kaj se ne bomo? Zdaj tebe se ne bomo selili zdaj.